Dobro jutro. Živijo. Z nami je Javor Vogelnik, mednarodni trener nenasilne komunikacije. Zanimiva tema. Ja, premalokrat upoštevana v zadnjem času in to na vseh ravneh. Se strinjate? Zdaj pogosto se znajdemo v kakšni situaciji, ko recimo se nam zdi, da nas sogovornik mogoče ne razume ali pa v bistvu, da smo padli iz dveh različnih planetov. Kako v bistvu pristopiti potem k takemu pogovoru, kjer se nam zdi, da nismo slišani? Da nimamo stika. Povabilo te nenasilne komunikacije, tega pristopa, ki ga je razvil Marshall Rosenberg, je po eni strani, recimo, si lahko pomagamo z empatijo, z empatičnim poslušanjem. Meni se zdi to zelo zanimivo, da skušamo v bistvu prisluhniti preko besed. Kaj nam v bistvu ta oseba komunicira preko besed, ki jih izraža. Se pravi, da damo nekako fokus na občutke in potrebe. Kako se mogoče oni počutijo, ko nam nekaj govorijo. Katere potrebe skušajo zadovoljiti s tem načinom komunikacije, ki ga pač imajo v odnosu do nas. In na ta način se mi zdi, da se lahko ustvari ena taka drugačna dinamika, kot pa če smo samo fokusirani na besede. Koliko tukaj pripomore poznavanje sogovornika, poznavanje njegove preteklosti, njegovih odnosov, ne vem, doma, v službi? Ja, zdaj mislim, da ni to toliko pomembno, da je bolj pomembno, če govorimo o tej empatiji, da se skušamo povezati v tistem danem trenutku s to osebo in kaj je dejansko prisotno v tistem trenutku. Se pravi, če tle govorimo o tej veščini dvojnega fokusa poslušanja. Če jaz, ko sem z nekom v dialogu, če imam recimo neko bolj razborljivo komunikacijo, neko konfliktno komunikacijo, lahko vedno prisluhnem tem potrebam, ki vznikajo v tem prostoru med nama. Se pravi, če se nekdo razburja, mogoče njegova potreba po slišanosti, po razumevanju, po upoštevanosti, po spoštovanju in se lahko v bistvu na to začenjam nanašati tekom pogovora. Ampak to je pa lahko zelo nevarno, ker s tem potlačimo neko svoje mnenje za to, da bi mogoče se dvignili ali pa spustili na njegov nivo oziroma njemu želeli ugoditi. Ja, tle je spet zanimivo, tukaj se dotikamo tudi celotnega programa jezika, ki smo ga nekako se naučili in zdaj moje mnenje o drugi osebi, tle hitro zapadamo neke interpretacije, ki jih imamo o drugem človeku. In v ta jezik, ne vem, obtoževanja, interpretacij, nekega diagnosticiranja in se na tak način v bistvu spet oddaljimo tega dejanskega pogovora, dejanskega trenutka, v katerem se nahajam s tisto osebo in začenjam v bistvu izgubljati stik. Kako pa postaviti recimo mejo v odnosu? Ves čas postavljamo meje v partnerskem odnosu, v službi, recimo tudi z najmlajšimi doma. Zdaj, kako postaviti mejo, ne da užalimo drugega? Zdaj, jaz mislim, da je zelo taka standardni način postavljanja mej je v smislu besedno, ti pa ne boš z mano tako govoril, pa potem povzdigujemo glas, pa se na tak način skušamo nekako postaviti zase. Tukaj bi bilo povabilo, da se naučimo v bistvu razumevati pri sebi in v tišini. To je kot nek prvi korak, recimo, da se jaz zavedam, da karkoli druga oseba govori v odnosu do mene, v bistvu govori o sebi. Se pravi, druga oseba skuša zadovoljevati neke svoje potrebe s svojim načinom komunikacije in to nima direktne povezave z mano. Tako da tle v bistvu res ustvari to razlikovanje pri sebi in tudi ustvariti razlikovanje med triggerjem in vzrokom, med sprožilcem in vzrokom. To se mi zdi taka zelo zanimivo razlikovanje, da jaz znam razlikovati med tem, da če mi neka oseba nekaj reče, je to lahko sprožilc za neka moja občutja, ni pa vzrok. Tako da tle se mi zdi recimo kar velikega notranjega dela za ustvariti tako razlikovanje. Ja. Seveda ne. Ves čas moramo delati na sebi in če dobro poznamo tudi svoje občutja, potem bomo lažje postavili meje. Predvsem zdi se mi pomembno, kako postaviti mejo v službi, kako komunicirati s šefom, kako mu povedati, da recimo te določene zadeve mi pa niso všeč, hkrati pa v bistvu vseeno nekako ohraniti dobro razmerje s šefom. Tle se mi spet zanimivo, poanta postavljanja mej je to, kot jaz vidim, je to, da zadovoljimo neke naše potrebe. Se pravi, neke naše potrebe v neki konstelaciji odnosa niso zadovoljene, niso srečane, recimo,
Bodi si gre to za spoštovanje, videnost, obzir, učinkovitost, strukturo recimo na delovnem mestu. In spet prvi korak bi bil, da če čutim neko razburjenje, če sem živčen, ali pa če čutim neko anksioznost, tesnobo v enem odnosu na delovnem mestu, da se lahko v bistvu zazrem vase in uporabim te občutke kot nek signal, da neka moja potreba ni zadovoljena. In potem, ko pridem v stik s temi mojimi potrebami, potem se lahko iz tega prostora izrazim. Raje, kot da grem iz tega razburjenja potem v obtoževanje recimo šefa ali pa v, ne vem, pač v razne te tragične načine komunikacije, kot so obtoževanje, diagnosticiranje, grožnje, postavljanje nekih zahtev. Da v bistvu spostavim stik, se vprašam, kako se zdaj počutim, kaj so zares moje potrebe in potem v bistvu grem v ta... Tle uporabljamo v bistvu 4 korake avtentičnega izražanja, se uporabljamo v temu pristopu in se nanašamo v prvi vrsti na observacijo, se pravi, kaj se je zgodilo, kaj je šef rekel, kaj se je zgodilo v službi recimo, kaj bi kamera posnela v bistvu, to zdaj, ko smo v studiu, kaj bi dejansko, da se ne zapletamo v te interpretacije, kaj bi zdaj kamera posnela, potem ko se jaz ob tem počutim, kaj so moje potrebe zares zdaj v tem odnosu in pa še kaj so moje konkretne prošnje. Pa je ta 4 pravila, smo rekli, velja nekako v službi, kaj pa doma, ko smo bolj sproščeni, ko imamo nekako že kar v zavesti, da si lahko več dovolimo do partnera recimo? Mislim, ja, jaz bi povabil k tem 4 korakom, ne glede na to, v katerem odnosu smo, ne. Ali smo v odnosu do šefa, ali smo v odnosu do partnerja, partnerke, ali v odnosu do otrok. Se mi zdi to razlikovanje med observacijo in interpretacijo zelo ključno. Da se sam spomnim, če kaj bi zdaj kamera posnela. A si jaz nekaj zdaj domišljam in se interpretiram in potem že v bistvu obtožujem drugega. Če pogledam, kaj bi pa bila konkretna observacija, ne vem, mogoče vidim otroka, ki spušča pač neke zvoke, skače po sobi, ne. In moja interpretacija bi bila, ne vem, teži mi, moti me, recimo, ne. Medtem ko observacija je pač, da se on zabava in tle spet se lahko skušamo empatizirati z njegovimi potrebami. Enako velja, ne vem, v partnerstvu, če se, ne vem, začne partnerka blazno razburjati ali pa partner, lahko spet poslušamo na nivoju besed ali pa se rečemo, čakaj, zakaj se ta človek na tak način izraža, katere potrebe skuša zadovoljiti s tem načinom komunikacije. In da se ne toliko fokusiramo na besede. In tle, ko govorimo o tem žaljenju, to jaz mislim, da tudi mogoče marsikomu ni enostavno zaobjeti te teze, ampak da v bistvu nas druge osebe ne morejo užaliti, saj na besednem nivoju. To je spet nek sprožilc, pravi, neka oseba nekaj izreče, kamera bi posnela, pač neke zloge bi neka oseba izgovorila in v nas to sproži eno veliko čustveno reakcijo. In potem mi govorimo, ja, prizadela si me, ti si kriva, ti si kriv. Koliko časa traja, da to ozavestimo? Recimo, ne predstavljam si, pridem danes domov, žena ima slab dan, se točno to zgodi in jaz začnem razmišljati, ok, kaj so triggeri, kaj so vzroki, kako bom jaz reagiral, tako mine 5 minut, vmes je že 16 novih izbruhov. Vmes posnameš, na začetku pa že vklopiš telefon in pač posnameš. Koliko pa je potrebno? Ne, jaz mislim, da to je veliko, pač da to je neko vseživljenjsko učenje in raziskovanje. In kar je meni recimo tudi dragoceno pri tem pristopu nenasilne komunikacije, je to, da ne stremimo zdaj k nekemu idealu, ni zdaj, da obstaja nek čas ali prostor, ko pa priješ in to popolnoma osvojiš. Da v bistvu nekako smo v nekem zaobjemanju in sprejemanju naše lastne človečnosti in se res skušamo z neko ljubeznijo, z nekim sočutjem zaobjemati vsega tega, kar smo kot ljudje. Tudi tako pač nas vrže ven in pademo ven in bomo zapadli v te stare vzorce, to se bo pač konstantno dogajalo. In ko se to zgodi, pač nimamo kaj narediti, ne, lahko, ko se vrnemo nazaj, ko imamo malo več kapacitete, ko spostavimo stik spet sabo, ne, pa se pa lahko malo pocarcamo, potolažimo, pogledamo, če kaj se je tle dogajalo, kaj so zares moje potrebe, kaj so mogoče potrebe druge osebe, kaj je bila observacija zares. In potem iz stika s temi potrebami nadaljujemo recimo dialog, če si to želimo seveda. Podimo torej v trenutku, ne? Ko pride do pač določene situacije, ki jo moramo zmanevrirati. Ja, kolikor smo lahko, no. Ja. Meni je to dragoceno, da ni zdaj
Ker pa se lahko zgodi hitro, da če nečesa ne usvojimo ali pa če se ciklamo v enem istem vzorcu, da se začnemo v bistvu spet obtoževati navznoter in se nam pojavijo neke misli. Jaz sem zanač partner, jaz sem beden šef, jaz sem slaba mama. In da znamo tudi tle v bistvu postaviti neko mejo pri našem načinu razmišljanja, pri teh vzorcih, da vnašamo vedno več zavedanja in da iščemo stik s tem, kar nam je pomembno. Pozitivno je, ker imamo vsak dan možnost, da se spremenimo in naredimo drugače. Korak naprej. Hvala lepa. Hvala vam.